kjer čakamo na začetek zadnjega srečanja 15. trenerja Marjana Pušnika, nekako 4-5-1 v konici napada podale 92. minuti, ko je Sebastian Kobec iz prostega strela za oba kazenskega prostora poskrbel za izenačenje. Poglejmo se sedaj obetavno napad za Rudar, Trifković pregrava, Trifković lepa podaja, Vujaković, no napaka vratarja Vojčinovića, na koncu pa brez zaključnega strela. Toda, nevabnitev. Vujaković. Jesenična. Lepa podaja na drugo vratnico. Preigrava Tomašić. Čeruga in ena proti nič. Ena proti nič za... Čeruga je bil vratar Vojčinović. Že na tleh in ena proti nič za Rudar. Enkrat pa se Škarec. Rudar. Vujaković. Trifković. Preigral Celjane. Sedaj nekaj več prostora za Koloba na levi strani. Senišnik se odkriva tudi. Mešiča, lepa dvojna kombinacija, priložnost za Rudar in kaj je pokazal sodnik. In velenjski nogometaši imajo sedaj lepo priložnost, da pridejo do vodstva že Fabijana. Cipot in pa Mojčinović in dve proti nič za Rudar. Dve proti nič za Rudar, Fabijan Cipot, skušen nogometaš, njegov drugi prvenstveni gol, prav oba pa je v drugi sezoni Vakarič. Levo stran, Dedić, spet hitro proti napad Rudarja. Dedić, da čaka Trifković, je sedaj pri žogi, njem je branilec Anđelković, ena podaja Lovrečića, Lovrečić in obramba Bobana Savića. 35 minuta, ena lepših priložnosti za Celjane v tem prvem polčasu. Sam je padel nekoliko domačih izdavljenih za Vorančića. Celjani so zahtevali celo najstrožjo kazen, ona po strani pa še upodil na padu Mešić. Lepa podaja do Trifkovića. Zadnjem hipu je predoval Mjelkanović. Tukaj prepovedan položaj, oziroma ni ga bilo, 3 proti nič. Tukaj da vesti 30 minuti, Rudar vodi, no tukaj se daje. Zelo pošljiva situacija, tuda posebno se mi zdelo, da je bil. Seda pa je še nekaj, 3 meč, 2, 3 meč. Mešić, lepo se odkriva Jeseničnik, lepa podaja, ponovno prišla vse. Jeseničnik in kaj je sedaj sprešil? Barca! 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 Potem, ko je zamenjal.